Živjo, Slovenija teče, ali pa tudi ne. Koliko ljudi v Sloveniji zares teče? Če pogledamo po parkih, bomo kar imeli občutek, da res skoraj vsak teče. Ampak danes teče v Sloveniji med 5 in 7% ljudi. Vsi ostali ne tečejo. Zakaj ne? Če jaz vprašam ne tekača, zakaj ne teče, odgovori. Se nočem mučati, se imam preveč rad, nimam kondicije, sem prestar ali pa tek mi je preveč dolgočasen. Pomislimo, vsi ti razlogi proti teku morda sploh niso pravi razlogi proti teku. So večinoma izgovori. In te izgovori so kvečemo razlogi, zakaj je dobro teč. Naprimer, nočem se mučiti. Kdaj se pa človek muči? Mučimo se vedno, kadar delamo neki predolgo časa. Kadar sedimo predolgo časa, se mučimo. Kadar predolgo časa tečemo, se tudi mučimo. In človek se ne bo mučil, takrat, ko bomo znali uravnotežiti počitek pa obremenitev. In z primernim ukvarjanjem s tekom, to veliko lažje dosežemo. Razlog, se imam preveč rad. Ponovadi to mislijo ljudje, imajo preveč radi svoje kolena, kolke, hrtenico. Kajti, ker jih boli v hrtenici, mislijo, da jim bo tek kvečemu škodoval. Spoznanja o teku so drugačna. Kdor redno na prav način teče, ima bolj zdravo hrbtenico. Manj težav z bolečinami v križu. In tudi sklepni hrustanc, na primer v koleno, je bolj zdrav. Tisti, ki mislijo, da nimajo kondicije in da zaradi tega ne tečejo, seveda jo ne morejo imeti kondicije za tek, če ne tečejo. Dobil pa jo bojo, če bojo začeli teči. Na prav način, na lahkoten način, da se spoznamo s tekom, postopoma tudi dobimo kondicijo tudi za tek. Eni pravijo, da nimajo časa. Človek, ki se redno giba, se v primerjavi s tistim, ki se ne, ima podarjen čas. Podarjen čas približno 6 let. Človek dlje živi. Kdor pa misli, da je tek dolgočasen, to v bistvu ni problem. Kajti z dolgim časom ni prav nič narobe, če seveda ne traja predolg časa. Dolg čas je čas, ko naši možgani drugač delujejo. Veliko bolj ustvarjalno. Prepoznamo misli, ki jih drugač sploh ne slišimo. Kdor pa misli, da je prestar za tek, se ne vpraša, ali je to res. Večinoma gre za zastarela prepričanja. Nismo prestari za tek, ampak verjamemo v zastarela prepričanja, da je tek ekstremni napor, ki je primeren samo za mlade, za tiste, ki grejo na olimpijske igre morda. Ni res, tek je primeren za vse, ki brez težav hodimo. In ta privilegij, da brez težav hodimo, gojimo prav s tem, da tudi dodamo hoji tek. Pred 100 leti si je redko kdo umival zobe. Morda je bil procent ljudi, ki si je redno čistil zobe, približno 5 do 7%. To, kakor je danes ljudi, ki redno tečejo. Danes pa vemo, da je čiščenje zob zelo koristno. Koristno je pa tudi, da tečemo. Kako doseči, da nas bo teklo več? Zakaj to doseči? Predvsem zato, ker ima tek mnoge pozitivne učinke na nas. In to na zelo enostaven način smo jih deležni. Poglejmo. Če nas je 2 milijona, da je to 2 milijona Slovencev, ta pravokotnik. Nas je torej 1 milijon tukaj. In nas teče le en tale delček. Danes nas teče toliko. Ampak, če bo vsak med nami v naslednjem letu, v enem letu privabil še vsak samo enega človeka, ki bo začel teči, nas bo čez eno leto teklo toliko. Naslednje leto nas bo teklo toliko. Potem nas bo teklo toliko. Potem nas bo teklo vse to. Potem bomo pa tekli tako rekoč vsi. Tako preprosto je to. Poskusimo povabiti svoje prijatelje, da začnejo s tekom. Jaz bom začel z svojo sosedo. Kako si, soseda? Je dobro, vedno dobro. Evo, bravo. Povej, zakaj ti ne tečeš?
Zakaj ne tečem? Kar nekaj razlogov. Vedno sem mislila, da sem morda prestara. Potem drugi razlog, se bojim, da bom omagala. Skozi vas pa imamo v mislih, da bi lahko začela. Da bi lahko začela. Evo, pa po moje danes... In bom čakala trenutek, da bom lahko začela. Evo, morda. Morda je danes trenutek. Predlagam, da kar probava. Lahko. Evo, ja. Bomo šli na en sprehod. Najboljše najprej hoditi. Ja. Ali brez težav hodiš? Ja, hodim brez težav. Veliko hodim. Vsaki dan na grad. Bravo, to je prva vstopnica za to, da boš lahko tudi tekla. Zdaj, na primer, se pravi, hodva in... Hodva. Kaj pa zdaj? Zdaj, probiva 15 Hitro sekund teč. A, teč, sekund. Aha, v redu. Evo, evo. Kako gre? A s prsti, na prsti. Čisto v redu je, super si. Bravo. Odlično. Dobro. 15 sekund je bil. A je bilo v redu? Ja, v redu. A si kaj zadihana? Ne, nisem zadihana. A se počutiš mlajšo ali starejšo? Če pa vhodim, sem pa hitro zadihana. Počutim se pa mlajšo. Evo, bravo. To se pravi, lahko začnem in če, točno, zdaj si že začela. Si že začela. Zdaj pa pedva nazaj, zato ker je le trgovina je odprta. Ja. Da ne bo kdo nepovabljen prišel. Ne, nadaljujeva kar zdaj. Naredila bova pet takih kratkih tekov, 15 sekundnih. Bravo. In, če, to, in, če, to, in če to delaš cel mesec, pomalem, dvakrat, trikrat na teden, po 5 do 10 krat, po 15 sekund, in da boš videla, da ti dejansko to v redu dene, da ti kaj to v redu dene, ti bom hvališ na Urbanu, boš vedno več lahko tekla. Z vami sigurno 5 let. Bravo, pa pedva, zdaj 15 sekund. 15 sekund. Lahko števa do 15, če se zanima. 15 sekund je mimo, vrnila se. Vrnila zdaj? Evo, pa kar hodva zdaj. Zdaj mi hitro hoja. Na začetku je boljš, da... Ja, malo, da že zadihaš, ampak... A ti je bilo težko? Ne, ni težko, še superge moram imeti prave. Ma ne. Tekaški. Superge imaš ravno prave. Veš, kjeri so najboljši tekaški copati? Ja, prosim, povej. Tisti, ki imaš pogute. Ja. Za začetnika... Tudi ti so prav dobri. Prav odlični so, pa še pašejo k tvojemu lopiču. Stilo. Hvala, Urban. Pa zakaj so te... Začnemo. Zakaj ta oprema čisto v redu? A veš, je šel Janez, je imel prvi zvenek z eno punco. Ja. Pa naslednji dan ga prijatelj vpraša, kako je bilo? Ja. Pa reče, veš kaj, vse je bilo v redu, ampak mislim, da je malo preveč samozavestna. Aha. Kako samozavestna? Ja, v oblečena je bila že kar v poročno obleko, na prvem zmenku. Tako da, ko se mi odločimo, da bomo se spoznali s tekom, se še ne poročimo na prvem bravo, zmenku. Bravo. Na prvem zmenku se mogoče malo spogledamo in tole je bil to zdaj, sva se spogledala, evo. Tvoje telo je malo začutilo spet tek. No, mene vedno je bil ta strah v meni, kar sem že veliko krat poskušala teč sama, tečem za vnukom se. Ja. In sem zelo zadihana, ker nisem pravilno tekla mogoče. Ja. To se pravi, res rabim tvoje instrukcije. Greva na grad, jaz reči v tri. Evo. Pa ne, pa se zdaj to je odlično. To je odlično za začetek. Zdaj sva kolikrat, trikrat že šla? Ja. Še pedma dvakrat, da bo res tista količina, ki je za začetnika v redu. Ampak čist taka pravilna. Evo, čist, ja, visoka sva, lahkotna. Ja, ona. Ja, tako, ker ukrčene. Tako, super. Gdje je tako lahko? Tako lahko. Ja. Evo. Pa odlična si. Ti si, res ni težko. Ti si rojena tekačica. Pa, to se pravi, da lahko se približam zdaj vaše tekačice. Absolutno. Da bom pri 80-ih na maratonih. Točno, Helena Žigona. Imam veš, kaj je pravi? Časa. A si videla Heleno Žigon? Odlično. Kdaj bo ona nehala teči? Kdaj bo ona nehala teči? Takrat, ko bo nehala hoditi, verjetno. Takrat, ko bo prestara. Nič prej. Za svoj 88. rojstni dan to povedala. Ja. Nič prej. Tako da imamo še rezerve. Ja, hvala. Hvala ti, Urban, da si me fizično skoraj pritegnil iz trgovine, reče ob ven, da sem res začela s prvim treningom. Evo, prvi trening je za nama. Prvi trening. Bravo. Tudi po jutrišnjem nadaljuj. Ja, evo, poročim. Se vidiva. Čau. Dio, dio. Čau. Ja, s prvim tekom imam čudovito izkušnjo. Urban, začnem. Nisem se predstavljala, da je res tako lahkotno. In verjamem, da bom uspela.